Nad spečim mestom se je kotalila velika in svetla luna. Vse je bilo tiho. Skozi okna hiš so se plazile sanje in na vogalu rumene ulice je zaspano mežikala ulična svetilka. Ura je ravno bila polnoč, ko je na mestni trg priletela čarovnica Mica. Kakšna vožnja! Ni lepšega kot izlet po Mlečni cesti ob polni luni! Skočila je z metle, si popravila razmršene lase in si zavezala odvezane vezalke na čarovniških škornjih. Z bližnjega drevesa jo je zaspano ogovorila vrana Kra. Mica, že spet kališ nočni mir. Kra, kra. Veš, ti si najbolj divja voznica leteče metle, kar jih poznam. Le ti obkrožiš luno v 5 svetlobnih minutah. Toda, si že slišala za omejitev hitrosti? Ne bodi ljubosumna, ker letim hitreje od tebe. Raje ugani, kaj imam v svoji črni torbi? Pa ne, da imaš kaj okusnega. Sestradana sem in svoje najlepše perje bi zamenjala za pogačo iz sončničnih semen. Odgovor ni pravilen. Kaj pa... novo čarovniško palico, Kra? Tudi ne. Kra... Potem pa res ne vem, kaj bi v njej bilo. Kra, kra. Mica je odprla torbo, ki je visela čez ramena. Wow! Iz torbe se je razlila svetloba 1000 luči, ki je kot slap pršela na vse strani in osvetlila mesto. Moje oči, Kra, Kra! Saj to je severna zvezda, Kra, Kra! Tako je. Zdaj je samo moja. Pripela jo bom na vrh grajskega stolpa in moj grad bo tako najlepši daleč naokoli. Kra, Kra, to pa ne bo šlo, Kra, s tem se pa ne strinjam. Zvezde so vendar od vseh, ne moreš jih imeti samo zase, Kra, Kra. Takoj jo moraš vrniti na njeno mesto, Kra. Vrana Kra je razburjena krilila s perutmi, toda Mica je ni poslušala. Urno je zajahala svojo metlo in tokrat s še večjo hitrostjo odletela proti svojemu gradu. Spustila se je pred velika grajska vrata, ponosno odprla torbo in začudena obstala. O zvezdi in svetlobi ni bilo ne duha, ne sluha. Hej, kje si? Kje si, moja svetla zvezdica? Kam si se skrila? Takoj se prikaži, slišiš?
Z roko je segala globoko v svojo čarovniško torbo, toda v njej razen posušene preste in gumba z starega plašča ni bilo nič. Čisto nič. O, pač, iz torbe se je začela valiti še hujša tema. V trenutku so na nebu ugasnile vse zvezde. Še svetla luna se je sramežljivo skrila za oblake. Postalo je res temno, temno kot v rogu. Mica je od presenečenja onemela. Da se to zgodi tako priznani in znani čarovnici, kot je ona? Ne, to ne more biti res. Tudi sova Olga v grajskem stolpu je bila presenečena. Kaj pa je zdaj to? V taki temi še jaz nič ne vidim. Nič ne skrbi, Olga. Prav kmalu bo bolje. Že vem, kako bom našla to zvezdo, ki ni severna zvezda, temveč navadna zvezda skrivalka. Kar pa čakaj, šaljivka ti, še žal ti bo. Pričaram in začaram te. Mica je vzela svojo čarovniško palico, zakrilila z rokami, zacepetala z nogami. Čari, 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 buri, čari, buri, čari, bari, bum. Enkrat, dvakrat, trikrat, nič. Prav nobena čarobna beseda ni delovala. Mica je namršila čelo. Čarobna palica jo še nikoli ni pustila na cedilu. Kaj si spet pomešala čarobne uroke? Ne, Olga, sem se že spomnila. Čari, mari, kari, bum! Micin trud je bil zaman. Zdaj je noč postajala še temnejša, še bolj črna, še bolj strašna. Mica je užaljeno cepetala z nogami in se v temi spotaknila ob grajskega mišaka Tonija, ki je prav takrat hitel proti mišjemu dolu. Au, moj rep, moj lepi dolgi rep. Ves dan sem ga grtačil, zdaj pa me pohodi slepa čarovnica. To pa je že preveč. In zakaj je temno kot v rogu prav zdaj, ko se mi mudi na zmenek z miško Piko? Pri priči odčaraj temo, slišiš? Saj bi, pa ne znam. Oprosti, očistila ti bom rep. Vrana Kra je imela prav. Zvezde ne moraš imeti samo zase. Takoj jo bom odnesla nazaj na njeno pravo mesto. Mica je v temi komaj našla svojo metlo. Zajahala jo je in z največjo možno hitrostjo odletela proti Mlečni cesti. Drvela je med temnimi oblaki in temačnimi meglicami ter švigala mimo zatemnjenih ozvezdij. Prekoračila je vse hitrostne zakone in kmalu prispela do mesta, kjer je z neba snela severno zvezdo. In glej, ko je sedaj odprla svojo torbo,
je severna zvezda kar sama smuknila iz nje. Mica jo je pripela nazaj na nočno nebo, kjer je zasvetila še močneje, še svetleje in še lepše kot kdajkoli prej. Druga za drugo so se začele prižigati tudi ostale zvezde in milijone majhnih iskric je prekrilo nočno nebo. Mica je bila spet dobre volje. Zadovoljna je odletela domov, tokrat s hitrostjo, ki jo dovoljujejo vesoljni zakoni. Kmalu je pod seboj zagledala domači grad, ki se je kot čuvaj dvigal nad spečim mestom. Dvakrat je zaokrožila okrog grajskega stolpa, privzdignila klobuk in zavriskala. Kljub vsemu si najlepši grad daleč naokoli. Kot bi prikimavala, je visoko na nebu mežikala severna zvezda. Predramila se je tudi luna, ki je radovedno pokukala izza oblaka, potem pa z vso močjo obsvetila nočno nebo in zemljo. Micin grad še nikoli ni bil tako lep kot to noč. Živi za 9. goro, v gradu za 100 in 1 vodo. Rada se smeje in hihita. Kuha napoje in čara si vmes, v shrambi je njeni polno čudes. Skače med lonci, išče zeli, včasih zapoje in zapleše si. Mica živi za 9. goro, v gradu za 100 in 1 vodo. Rada se smeje in hihita. Kuha napoje in čara si vmes, v shrambi je njeni polno čudes. Skače med lonci, išče zeli, včasih zapoje in zapleše si.